Vsebi nimam občutka, se ne počutim, da sem pripravljena na to. Je v tradicionalni Lidl Halloween haul. Zadnja 2 dni oziroma 3 so bile ful mentalno težki za mene, ne vem, kaj se dogaja. Čutim se tako res slabo in nočem se več tako počutiti, tako da bom naredila vse v moji moči, kar pač lahko, da se to konča. In začela bom s tem, da migam svoje telo. Zdaj pa že dolgo nisem telovadila ali pa vsaj šla na sprehod redno. Tako da dan začnemo. Ura je sicer 5, ampak ja, imela sem zgodnji stream ob 12, je bilo ful fajn. Zdaj pa, čeprav je dež, bom šla na sprehod. Fitness nočem iti, ker sem prehlajena, pa da ne nalezem koga. Doma pa ne, nekaj ful rada telovadim in iskreno se mi ne da. Plus, se mi zdi, da bo fajn iti na en sprehod, pa še moko moram iti kupiti. Tako da se bom oblekla v fajn dežna oblačila in šla sprehod. Preden da se odpravim, bom prvo juhico skuhala, ker moram nekaj na hitro pojesti. Spekla eno meso, ki ga imam. Vse je še cajt. Tema je že tako v vsakem primeru, ker je pač povrajeno, ampak ja. Dobro jutro! Haj! Ok, medtem ko čakam, da se juhica ohladi, moram nekaj odpreti. Včeraj sem šla po slušalke, po Samsungove slušalke, earbuds-e. Galaxy Buds 3 Pro, to sem že slišala dobre stvari o tem. Bi bom sprovala zdaj na sprehodu, a ne? Take kompaktne. Nice. Ok, ta je leva. Se mi zdi, čakaj. Ne, ta je desna. To je full... To je full cancelling. Sound cancelling, veš kaj mislim? Ne slišim nič okoli sebe. Eartip, speaker, mikrofon. Mikrofon ima, touch sensitive sensor. Ful dobro. V glavnem. Ja, Mika, povej ti ptička, da je dež. Povej. Vidiš ptičko kako? Mikiča. Mikiča moja. Joj. Si velika punča ti. Ptička. Ja. Povej ptičkam ti. Dežni plašček, pa gremo na sprehod, pa v trgovino na hitro, če je sploh odprta. Mislim, da je mogla biti to. Ja. Jaz sem nazaj, občutki so dobre. Kupila sem moko, maslo, kaše, ene smokije pa en jabolčni sok za jutri, ker bomo imeli movie night, da bom imela zraven filma za gledati. A je pa ene kekse sem si kupila, ker nimam nič sladkega in jaz rada po kosilo zraven kave pojem en keks ali pa košček čokolade, to dam nek sladek občutek. Ja, zdaj se pa z Mikico malo igram in po moje preostali večer bom kar bolj umiral. Mogoče sem malo kuhno pospravila pa cote zložila. Čas je, da omaro zamenjam iz poletja na zimo, ampak bom videla še, kjer dan mi rata. V bistvu jutri ali pa pol drug teden, ker v nedeljo imam 12-urni stream, tako da v nedeljo ne obstajam. Dobro jutro! Jaz sem po konci že po 8, kar je za mene kar dosežek. Ne vem, dan sem se pravno zbudila, pa sem hodila ostati.
ker zadnje dni sem bilo, ne. Bolj se počutim in danes imam plane, da spečem cimetove rolice, ampak v bučkine cimetove rolice, ker to pa še nikoli nisem probala, pa tako nenavadne delam pol kasneje za božič. Sorry. Pomijalce. Pa kari bom skuhala, pa nan bread spek. Ta kari pa nan bom naredila za Instagram recept, ker že dolgo nisem kaj objavila. Vam bom pa dala tukaj link, če koga zanima, ker sem na YouTubeu že 2-krat recept pokazala. Sicer nimam zdaj točnih količin, bom probala danes pomeriti, ampak za video. V glavnem, ja, zdaj pa nekaj mogla bom iti v trgovino, čeprav sem mislila, da ne bo treba. In jogurt rabim, pa mascarpone. Ni nujno, ampak bom videla, no, če bo imeli kako manjše pakiranje, ker vedno imajo tako veliko in jaz ne rabim toliko. Sem pa 2 recepta v knjigo receptov napisala, tako da sem kar ponosna. Ne zdaj čisto celoti, cel proces, ampak vsaj količine, kar je za mene največ. Ker jaz pa količine nisem prijatelj, jaz tako ful na oko vse delam, dobro peko itak ne moreš na ta način, ampak mislim, ko pečeš itak, da moraš pač stehtati stvari, ampak vseeno, ja, dostkrat si ne napišem. V glavnem, gremo narediti maso za cimetove rolice, pol ko se bo pa to shajalo, bom šla pa v trgovino, da lahko pol naredim ta nan kruh. Pa spravila sem se že zato, ker pač bom snemala pa to. Vse cote sem končno zložila, dala v omaro. Odlašala sem, ker sem bila, ne, itak bom zdaj pač poletne pa zimske zamenjala, ampak sem bila, lej, ne vem, koliko dni še ne bom imela cajta to delati. Bom to zložila, pa bom se pol ukvarjala, tako da končno je kufer šel na hodnik, oziroma mora iti v klet. Zdaj pa si grem jajca speč na hitro, ker sem lačna. Ja pa, baby. Najprej kava, pol pa vse ostalo. Moram vam pokazati, imam tukaj eno operacijo. Pravim, ta moj svinčnik, ko ga jaz uporabljam od Revolutiona za obrvi, ta je Titanek za take detajle. Ful hitro ga porabiš, ker je pač ni veliko not. In zdaj sem jaz naredila eno operacijo in sem to ven dobila in pač, če dam jaz to čez zdaj, izgleda, kot da ga ni več, a ne, in ne gre ven. In ko odpreš, imaš v bistvu tu še, tu pa še not v plastiki. Zdaj da bom probala zdaj to ven dobiti, vseh, ker pač so vsi prazni. Ok, ta izgleda ven padel, tako da, oziroma tu je. Če ga lahko potisnem dol. Ok, ista fora. Tako da bom zdaj, tega bom dala po moje sem. Vse 3 bom združila te male. Moje z rokami boljše. Čuji, to je drug dizajn, ali kaj? Ja, res. Pa bom te natvrgla. Ups, upam, da niso suhi to. Oziroma bom ga odvila, da gre not. Glejte, mojih nohtov moram jih nalakirati. Aha, pa imam nov svinčnik. No, ni nov, ampak do ponedeljka, dokler si grem noga kupiti.
Evo, kari se kuha, tu imam piščanca, ki ga bom pol dodala, vse imam pripravljeno za nan kruh, ki vzhaja. Zdaj pa mislim, da bi že moglo biti glih testo za cimetove rolice pripravljeno. Ni vzhodlo. Kaj? Ja, nič. Bom pa pustila še, ne, dokler ne vzhodi. Kaj? Ček 2 uri je že. Zakaj ni vzhodlo? Končala sem stream, zdaj grem pa dokončati te rolice. Upam, da je kaj zraslo testo, pa da bo dobro, pa upam, da ni preveč. Ok, kot ste videli, mi testo ni naraslo in sem bila toliko trmasta, da sem drug dan ponovila vajo in sicer na tem live streamu 12-urnem. Edino, kar sem drugače naredila, je, da sem zdaj celi recept uporabila, ker prejšnjič sem ga dala na pol, ker pač ne rabim toliko stvari in sem rekla, da ne bom se spet kje kaj zakalkulirala. In ja, vidite, testo je ful lepo vzhodlo in vse je bilo super. Fajn je, da testo zrolaš v kvadrat oziroma pravkotnik in ga pol zvijaš po širini oziroma dolžini. Ja, no, vse boste videli. Nisem imela toliko placa, tako da je malo čez se štrlelo, pa malo neenakomerno sem ga zrolala, ampak nima veze. Važno, da je bilo testo tako ta pravo. Cimetove rolice so dobre, ker je pač itak ogromno masla in sladkorja, tako da zmehčano maslo lepo enakomerno porazdeliš po testo in pol dodaš to sladkor, cimet, zmes. Jaz nisem merila cimetala, ga bi več dala. En kolega je probal cimetove rolice, rekel, da so dobre, ampak da bi on dal več cimetov. Sem rekla, ok. No, pol fajn zrolaš, paziš, da res ni zraka vmes, da se pol lepo skuprimejo te cimetove rolice. Na koncu sem tako malo prehiter zrolala, tako da sem mogla pol malo popravljati, ker je bil malo zrak. No. Tu sem te, bom rekla, odvečno testo sem odrezala stran, ampak sem vseeno dala pol to peč, ni najlep zgledala, ampak nima veze. Ko režeš te cimetove rolice, poskrbi, da imaš res tak oster nož, zato da ne stisneš testa, ampak da ga lepo žagaš. Tu vidite, ko sem rekla, da je bil zrak na eni strani, ker nisem dobro zrolala, sem pol pač popravila, malo bolj zategnala testo. No in pol te rolice daš v namaščen pekač. Jaz sem dala enega, ko je bil malo višji rob, pa enega od tega, ko je v bistvu zapito. In sigurno je bolj, da je višji rob, zato da so bolj skrite rolice in da se ne toliko preveč zapečejo na zunaj, ampak da so res sočne pa mehke. Ta pladnji je bil itak bolj iz ostankov, ta je bil pa ta pravi, tako da mi je res lepo prišlo. V pečico daš za 22 do 28 minut, jaz sem dala 23 minut, reš manj spečem, pa da ni toliko hrustljavo. Zdaj, kar se kreme tiče originalo, imaš ta mascarpone, oziroma oni rečejo, v angleškem receptu rečejo kremni sir, ampak mi imamo kremni sir slan, tako da ne moč tega uporabiti, torej mascarpone, mleko, med in sladkor. Jaz sem pač uporabila, kar sem imela doma, tako da sem dala sladko smetano, sem stepla, da je bila malo bolj gosta, potem sem pa mleko dodala, da se je zrečilo, pa kot vidite med, pa malo muškatnega oreščka ali pa tudi cimeta, karkoli. Lih tradicionalni preliv, ampak meni je bilo čisto všeč. Tako da jaz vam predlagam, da probate ta recept. V bistvu, tako ko se sliši bučke, dejansko sploh ni toliko bučknot, se ne okusi, ampak pa doda fajn to barvo rumeno in pa malenkost bolj sočnih naredi, ko pa bi bile drugače. Tako da lahko vidite po moji reakciji, da sem bila ful nadušena, sploh ko so tople, to je tako, pač. Zdaj bi pa lahko že rekla, da imamo tradicionalni Lidl Halloween haul. Moram reči, da nisem kaj dosti noga kupila, zato ker se mi zdi, da se ful stvari ponavljajo iz prejšnjih let, ene stvari. Ja, v glavnem, to se mi je zdelo novo in kul mi je bilo, ker je v taki škatli, pa ta znamka mi je ponavadi dobra. In so pa različni bomboni not, gumijasti bomboni, sladkorne penice, žvečilni gumi in trdi bomboni. Torej taka mešanica, bilo mi je všeč pakiranje. Torej, ta stvar se mi zdi nova, so kao možgani, so troli. Troli je tudi dobra znamka bombonov. Možgani, ki imajo na sredini pa te tako kislo sredico, no, sour center. In pa najljubši Halloween izdelek, prvo sem mislila, da ga ni, ampak sem najdla, so pa te kisli bomboni, ki so v bistvu kosti od tega okostnjaka. Sem kar 2 paketa vzela. In pa še zadnja, ta čips, ta je ful dober, se ga spomnim, jaz imam rada čist navadno okusne. En je bil kao sour okus, torej kisla smetana, en pa z sirom, sem navadnega vzela.
Evo tradicionalni Lidl Halloween haul. Včeraj sem končno te glinene liste pobarvala. Taki cute so, niso ta itak najlepši rdeč. To je v bistvu samo za dekoracijo. Tega pa še nisem nategnila, tako da mogoče danes, če mi rata, drugače pa ja, ko pač bom imela cajt. Si igrala? Ni? Evo, jaz sem montirala. Zdaj se pa počasi spravljam, ker se končno z Nino dobim. Zdaj gremo na eno cozy pijačo v center. Drugače smo zmenjeni konc meseca, da pride k meni, da prespi tu, pa da bomo kaj bolj zabavnega delali. Sam se že dolgo nismo videli, pa še dolgo se ne bi. Sem rekla, da je eno pijačo, zato da se sam pogovarjamo in fokusiramo na to in pol, ko se vidimo, uživamo v aktivnostih, brez da se nama zdi, da se nama kam mudi, pa da nima dosti cajta za vse. V glavnem, kaj hočem povedati, da instant nudle sem si naredila, pol pa zvečer, če bom mlačna, si bom naredila lososa pa riž, ker v bistvu moram si narediti, ker sem ga dala iz zamrzovalnika. Tu imamo moj Nidi Mikica. Ja, zdaj sem pa en tak čisto rahel make-up naredila, sem to, da se malo osvežim, ker nam zgleda cela smatrana. Pa res moram iti v klet po zimska oblačila, ker mi zmanjkuje dolgih rokavov. Ja. Evo, končno sem si novo maskaro kupila, to mi je ena predlagala in pol sem jo šla to googlat in sem ugotovila, da sem jaz to že enkrat imela. Zaenkrat mi je všeč, kot sem rekla, moram pa videti, kako bo, a se mi bo vtisnila tuger. To je moja napaka, by the way, kar tu vidiš, meni se ponavadi tuger vtisne tu. Nisem si dala primerja, da bom res videla, a se vtisne ali ne.
jedeš za čevice? Sem namarela. Če ne pa, ne vem. I'm hushing the dog on the chain. I'm running up stones on the edge of the bank. Rally the troops for another refrain. I sing this softly to myself. I sing this softly to myself. I'm buried beneath the sand. There's no way to speak or reach out my hand. Watching the paper slowly unfold. Bracing for news that I can't bear to hold. I'm singing this song to myself. I sing this softly to myself. Tore up my jeans on the fence. This iron road I cannot bend, but my walking is lighter when I walk with a friend. I sing this softly to myself. I sing this softly to myself. I'm waking up early again, sitting alone and listening, and there is no separation. Včeraj sem zmesila kruh, ker je bil moj starter pripravljen. No, moja taržina moka v redu, jaz bomo videli. Sem pa naredila malo drugače recept, bom dala recept opis, ampak bomo videli, če bo to sploh ok. Malo manj tekočine sem dala, ker je lažje delati s kruhom. Da vidim, če se še spomnim, kako to gre.
Ja, poglejte mojega drožja Jožija. Ni bad. Ta je polkilski, original recept je malo drugačen. Wow. Smisla, da ne bo toliko zrastel. Cool. Ja, nisem glih mehurčkov ven spraznala, ne. Ni najlepši, ampak verjamem, da bo dober. Od znotraj, no, ni najlepši. Dober je. Vroče. Te mehurčke je dobro predret, da je bolj fluffy. Ko imaš bolj mokro maso, sigurno bolj naraste kruh. In pa ga je težje oblikovati, tako da malo vaje s tem, pol pa naprej. Važno, da je za jesti. V prejšnjem vlogu sem rekla, da bom odgovorila na eno vprašanje, ko se pač itak najbolj pogosto pojavlja še vedno, kar čisto razumem. In to je, če razmišljam, da bi se preselila v Nemčijo, glede na to, da pač gre ful cajta pa denarja, v to, da hodim sem pa tja, plus če bi skupaj živela, bi bila najemnina cenejša, oziroma bi si razdelila. V bistvu me je to dosti mučilo prejšnji teden, ko sem imela tudi slabe dni, je tudi to ena izmed stvari bila, ker kadarkoli, ne vem, grem kam v Nemčiji, pa so kakšni prijatelji, ljudje, ne, me sprašujejo, ja, kaj pa zdaj, ne, a se boš preselila, pa tudi pri nas, ne, družina, ali pa prijatelji, ali pa pač YouTube, ne, ljudje na internetu. Vem, da to ni slabo namerno niti malo, pač je radovednost, oziroma, ne vem, ko ti reče 10 ljudi v kratkem cajtu eno in isto, imaš občutek, da ti govorijo, kaj bi bilo dobro, da narediš, ne, in kot vidite, skozi moj kanal jaz ful rada svojo glavo mislim in zaupam svojim občutkom, sebi in ne hitim stvarmi, ki so ful pomembne v življenju. Nisem hitela s tem, da bom imela fanta, ne hitim s tem, da bom imela otroke, nisem hodila doma živeti, da bi prišparala denar, in nočem se preseliti na silo, zato ker se to od mene pričakuje oziroma je logični naslednji korak. Meni se zdi, da imam ful srečo, da imam sploh tako delo, da si lahko to privoščim časovno, torej da lahko grem nekam za en teden pa še vedno delam tam. Tudi on ima dosti, bom rekla, možnosti glede tega, ja, bi se prišparal denar na nek način. Da zdaj bo en glavni razlog, zakaj ne hitim s tem, ker jaz sem ful navezana na stvari, na kraje, na ljudi. Jaz nikoli nisem sanjala iti iz Slovenije, meni je Slovenija všeč. Jaz bi bila tudi zavedno, itak imam tudi družino, bolj imam prijatelje tukaj in čeprav nisem čisto blizu njih, ne, vseeno imaš ta občutek, da če hočem jutri domov, je to ful enostavno, ne. Naslednja stvar je, jaz se spomnim, kako sem bila, ko sem se preselila v Ljubljano, da grem študirati, grozno mi je bilo, 5 let mi je bilo grozno. Pol tretja stvar je pa logistika. Vse prestaviti v Nemčijo in Nemčija je dražja. Ja, v trgovini je vse cenejše, recimo, pa če bi bila skupaj, si delila ful stvari, ne, kot stanovanje, sicer bi rabila verjetno malo več, ampak bi bil za mene večji finančni zalogaj v bistvu, tako da, ja, pol tudi ne vem točno, kako bi usklajevala vse, kar me še vedno veže na tukaj. V sebi nimam občutka, se ne počutim, da sem pripravljena na to in itak se, ne vem, niti 2 leti še ni, odkar smo začela oziroma se spoznala v živo. In meni se zdi bolj pomembno, da res čutim, da sem vsaj res 3/4 pripravljena na nekaj na četrt, preden naredim ta korak. Sam če pogledam v realnem življenju, koliko ljudi hiti oziroma v nekem trenutku času naredi nekaj, kar se od njih pričakuje, ker se jih non-stop sprašuje, ja, kaj pa otroci, kaj pa hiša, kaj pa to, kaj pa ono. In kaj pol čez 5-10 let se pa zgodi, da pač stvari ne štimajo in si ne moreš privoščiti iti stran, ali pa nočeš iti stran, logično, a ne. Otroke imaš in je vse ful komplicirano, pa ne, res nobenega ne obsojam, nočem, da bi kdorkoli bil v taki situaciji, ampak jaz sem vedno ful prepoznala te stvari pri drugih in sem jaz tega nočem. Ker
samo oteži vse in oteži tvoje življenje in ni enostavno priti do točke, da veš, kaj ti hočeš in kdaj si ti pripravljen za to, kar drugi od tebe pričakujejo. Sebi moraš ugoditi, ne drugim. To bom skozi govorila, tudi če se ponavljam, ker nočem, da se toliko ljudi ujame v neko past in gre proti svojim občutkom, kaj si res želijo, kdaj je pravi cajt za nekaj in ja. Nekaj bom vedno pogrešala, ko grem v Nemčijo, pogrešam moj kraj, pogrešam Mikico. Se enkrat bo itak z mano šla, če se bom preselila, ampak trenutno je to najmanj stresno za njo. V bistvu ta del mi je najtežji, pač družino itak ne vidim vsak dan, pač na 2 tedna jo vidim, tako da je malo drugače. Na Miko sem pa navajena, da je vsak dan s mano, koliko je njim je krbet, ampak sem isto toliko hvaležna, da imam starše pa brata, pač da skrbijo za njo, ker če ne bi tega imela, ne bi nikamor šla, po mojem. To me sploh ne skrbi, kako se ona ima. Jaz jo sam pogrešam, da ni z mano. Pa jaz tudi ful rada sama živim, ne vem, po moje, ko že toliko let si sam in se navadiš, pač meni je čisto cool, ne. Tako da za vse bo prišel svoj cajt, nikamor se mi ne mudi, zato da bom neke navidezne cilje, ki naj bi jih dosegla, ampak meni se zdi, da je glavni cilj, da si zadovoljen v življenju. Ne srečen, ker ne moreš biti vsak dan srečna, ne? Ampak da si generalno zadovoljen. Ja, to je moj dolg odgovor na eno vprašanje. Bom pa sigurno kmalu tudi ful bi rada naredila en question and answer, ki je lahko karkoli. Lahko me vprašate nekaj, kar sploh ni z mano povezano, ampak je neka bolj globoka tema. Tako da bom sigurno vam sporočila, da bom pripravljena to narediti, da zberem vprašanja, mogoče tudi na Instagramu. Ker recimo na Twitchu se ful več pogovarjamo o take teme, ker je pač dialog, ker me ljudje sprašuje in bi rada vam čisto na eno mogoče x temo, ko sploh nima z mano veze, ampak da podam svoje mnenje, recimo da je kot nek podcast. Ne, ampak ne bom ga klicala podcast. Tak, question and answer. Ja. Včeraj z Nino je bilo prav fajn, rabila sem to in z njo smo na taki valovni dolžini, kar se tudi tak biznis stvari tiče, in je ful fajn, ko se lahko pogovarjamo o tem, pa mogoče ena drugi dama kak nasvet ali pa pogled ali pa iz neke druge perspektive stvari pogledamo in se mi zdi, da mi je ful pomagala. Če ste uživali v tem vlogu, ga lahko lajkate, to mi ful pomeni, pa seveda, če niste naročeni, se naročite in tak naprej. V glavnem, se vidimo naslednjič, čau! Missing someone